Spoštovane, spoštovani, nocoj se začenja 9. krog prve lige Telemach Slovenija in začenja se z lokalnim derbijem v domžalskem športnem parku. Ravbarji gostijo Mlinarje. Ševel. No, tole je lahko nevarno. Nuhanovič je prišel do žoge, gneča v domžalskem kazenskem prostoru, Šošić je na koncu sprožil. Tole je bil dober predložek in stresla se je vratnica. Repas, Alić. Alić, veliko prostora je osvojil Enes Alić, potem pa Kovačević na Jakupovića. Šošić je tole prepustil, Vicko, Ševel gre v kazenski prostor, Ševel, še enkrat Ševel, pa priložnost za Čujića in samo kot blokiral je Đurić. Takoj, ko se bo igra nadaljevala, se bo vrnil tudi Hrvoj. Tole pa zdaj Cerar, priložnost za Nuhanovića, brani Mulalić. Samo kot četrti za Radomlje, dvakrat po kotu so Mlinarji stresli okvir vrat, tule zdaj Čujić do strela. Odbita žoga do Ševlja, spet gre tole na stran Šošić in gol! Napaka Mulalića tokrat, Mačić Šošić, njegov prvenec v prvi ligi Telemach. Radomlje vodijo z 1-0, ja, in ne moremo reči, da ne zasluženo. 20-letni nogometaš iz Bosne in Hercegovine, Mačić Šošić, za Domžale, Markuš, Alić, še en predložek Alića in izenačenje Durdov. Durdov malo prostora je imel ob Korunu, toda sijajno se je znašel in popravil napako. Dvakratni strelec na tej tekmi je Ivan Durdov, toda potem, ko je ob koncu prvega polčasa zadev svojo mrežo. Marija Čujića. Markuš, hitro so tole izvedli Domžalčani, Durdov, slabo je zaključil. Se igra zdaj nadaljuje, Ilenić, Saitovski, oster predložek, Koruna odbija žogo prek vrat v kot za Domžalčane. Zdaj Ilenić in zadev je vratnico. Do žoge zdaj Švesingar na drugi strani, lepa diagonala. Odlično je Švesingar tule našel Saitovskega, Saitovski preigrava, še vedno Saitovski! Durdov 2-1. Durdov z kakšnega pol metra pravzaprav tule, potem ko je vse storil Emir Saitovski, fantastična akcija zanj v 81. minuti, torej vodstvo za Domžale, samo en strelec. Ševel, to je Saitovski, še naprej odlično Saitovski. Markuš proti Percu, tole je nova priložnost za Domžalčane, Perca! Barišić 3-1. 3-1, 93. minuta, Bartol Barišić po podaji Nika Perca. Ja, ogromno, skoraj vse, z izjemo tistega, kar je počel Durdov, so pri Domžalčanih danes opravili rezervisti.
Simon Rožman zmaga na lokalnem derbiju proti Radomljam s 3-1. Ivan Durdov, ki je dosegel 2 zadetka, je dejal, da je bil prvi polčas katastrofa. S čim ste vaše igralce dvignili ob polčasu v garderobi? Pa ne, jaz bi začel na koncu, da se je končno tekma obrnila enkrat tudi nam, bom rekel, v korist. Mislim, da je izjemen drugi polčas. Prvi polčas za vsako pozabo, vse mimo česar delamo, kaj se pogovarjamo. Je pa bil en zelo dober odziv in bom rekel, na tem je lahko čestita, mislim, da na koncu zaslužena zmaga. In sigurno smo veseli 3 točk, bom rekel, v tem boju v sredini lestvice. V drugem polčasu ste naravnost leteli, predvsem menjava Sajtovskega je delovala, kot da je na krilnem položaju vnesla veliko energije. Kako ste zadovoljni s predstavo tistih, ki so prišli v igro v drugem polčasu? Ja, če sem bil mogoče v prejšnjih tekmah kritičen, da nekako igralci iz klopi niso dali tistega, kaj smo želeli, da smo nekako zaključke tekme vidno padli, je danes bilo ravno obratno. Vsi igralci, ki so prišli noter, so dali svojo energijo, so, bom rekel, tisto, kar se od njih pričakuje. Ta mlada ekipa je pokazala to, kar bi si je želel na vsaki tekmi. Ogromno ene agresije, ogromno ene dinamičnosti, tudi bom rekel v sami igri, ogromno enega rizika in to je, bom rekel, edina. Bom rekel, za mene, po mojem videnju, tudi edina pot, bom rekel, našega razvoja ekipe. Nermin Bašić, poraz na lokalnem derbiju proti Domžalam. Kako močno vam je lahko žal vseh zapravljenih priložnosti, tudi 2 vratnic v prvem polčasu, glede na razplet in morda celo previsok poraz 3-1? Mislim da nismo zaslužili danas poraz, niti je Domžale zaslužilo da pobjedi. Mislim da smo prvo poluvreme trebali 2-3-0 da vodimo, imali smo prečku stativu, 3 mrtva zicara koji mi nismo dali, oni su dali sve povrtne lopte, su oni zabili u gol. Prvi polčas izjeman, sa posestom, sa mirom neki koji smo želi, druge žoge, agresivnost i drugi polčas smo se isto tako dogovorili da iziđemo agresivno, da pokušamo da igramo lopte, znali smo da idu sve i ništa i onda im se taj pokloni prvi gol, oni dobiju krila i onda jednostavno nismo uspjeli da uđemo u taj neki posjed lopte i da ih pricnemo, jednostavno su on nas pritiskali cijelo vrijeme iz toga. I nakon toga kad su zabili imamo 2 izjemne prilike preko Šošića, sam povrtna, ali evo ne iskoristiš prilike, mislim da je utakmica bila dinamična, odlična, borbena za gledaoce, fenomenalna tekma i evo, čestitam Domžalama za 3 boda, mi smo dobili puno iz ove utakmice, povezali smo se ponovo, našli smo neki svoj neki mir u nekim informacijama, tako da sve u svemu zadovoljan sam, imamo na čemu šta raditi, ali nisam zadovoljan porazom, mislim da je previsok s obzirom na stanje kako je bilo utakmica tekla. Niz brez zmage sedaj traja že 6 tekem, naslednja tekma je domača tekma z Mariborom, razpored ne postaja nič lažji. Kje boste iskali rešitve, na kaj se lahko oprete pred zahtevnim nasprotnikom? Idemo pobijeti Maribor, zašto da ne? Za mene nema, mislim, ni laki ni teški utakmice. Sve utakmice su jednake, onaka kakav imaš pristup, tako će se dogoditi na terenu. I tako da igramo mi svaku utakmicu, model ima svoj način igre i da budemo do kraja. Na kraju se kažu mrtvi broj, tako da bit ćemo mi pravi do kraja. Hvala. Po koncu lokalnega derbija v moji družbi Ivan Durdov, človek, ki je imel prste pri vseh zadetkih, najprej avtogol, potem 2 zadetka, 3. gol oziroma 4. gol na tekmi je dosegla vaša zamenjava, glavno ime tega srečanja. Kako ste vi videli vaš predvsem boljši drugi polčas? Pa prvo poluvreme je stvarno bilo katastrofa. Na poluvremenu smo razgovarali, trener je rekao da ne možemo ovako, da moramo biti agresivniji, da smo predaleko od igrača, davali smo im puno prostora, izigravali su nas lako i drugo poluvreme smo ušli stvarno odlično, čak jedno najbolje poluvreme ove sezone i zasluženo smo pobjedili. Naravno da nam puno znači ova pobjeda nakon što smo gubili, nakon svega što je bilo i sad protiv Olimpije i zadovoljni smo. Naravno 3 boda su tu i idemo dalje. Zmaga vas je dvignila na 4. mesto na lestvici. Kako bo sedaj lažje, ko veste, da ste blizu tistih mest, ki vodijo Evropo? Res je, sezona je še dolga, ampak vseeno, to je pomembna zmaga v večji sliki. Pa je, naravno, želimo biti pri vrhu, to nam je cilj neki, da to radimo. Sve tu što se tiče bodova blizu, od 4. do 9. mjesta je sve u par bodova, tako da moramo ići dalje. Sad nam slijedi prvo kup, pa celje i želimo svaku utakmicu pobijediti i to je to, tako idemo dalje. Uroš Korun, v prvem polčasu številne zapravljene priložnosti, tudi tista vaša vratnica, na koncu poraz s 3-1, morda celo malo previsok, kot je dejal vaš trener. Kako ste vi videli tole tekmo? Ja, bi se strinjal sigurno s trenerjem. Bil je en zelo dober prvi polčas iz naše strani, v katerem smo res imeli 3-4 res odlične priložnosti. Rezultat bi lahko bil povsem drugačen.
nažalost nismo realizirali. Zdaj v drugem polčasu smo nekako v tistih 5 minutah nekako slabo krenili. Domžale so dobile zagon z prvim zadetkom. Vsekakor mislim, da je rezultat previsok, ampak z druge strani pa moramo vedeti, da smo mi nekako ekipa v izgradnji, bomo potrebovali malo časa, da se sestavimo, da nekako zaigramo, tako bi si vsi želeli, ampak mislim, da moramo gledati na naš odličen prvi polčas. Res je, da ste ekipi pridružili nekoliko kasneje, ampak vseeno Radomlje so sedaj v nizu 6 tekem brez zmage. Kakšno vlogo boste vi kot eden izmed najizkušenejših igralcev odigrali pri tem, da glave ne padejo, da slačilnica ostane zbrana, fokusirana na naslednje obračune? Ja, sigurno je nekako ta psihološki moment zelo pomemben. Zdaj, če 6 tekem nekako ne zmagaš, imaš sigurno v glavi določene stvari, ki niso pozitivne, ampak jaz mislim, da nekako je to trener tisti prvi, ki nas dviguje vsako tekmo, tako da jaz mislim, da se za nas ne treba bati. Moja vloga pa pač sigurno pomagati po najboljših močeh. Nas je par novih prišlo zdaj naknadno, tako da, kot sem že rekel, potrebovali bomo nekaj časa, ampak jaz sem velik optimist.